Torej v tekstilnem labu konkretno, tako kot v ostalih labih, prispevamo z organizacijo tečajev, delavnic, krožkov, torej raznih srečanj, kjer se lahko udeleženci in udeleženke priučijo novih tehnologij, novih ročnih spretnosti. Seveda je odvisno od laba in od dejavnosti, česa se učijo, ampak nekako želimo vedno ponuditi, da je to čim širši nabor znanj, čim širši nabor tehnologij in da je čim pogosteje dejansko dostopno vsem generacijam. Torej, da je vedno tudi za odrasle dostopno, da se lahko udeležujejo in izobražujejo na novih področjih. Obiska je vse več in povpraševanje je vedno več, tako da vidimo, da je med odraslimi, od mladih pa do upokojencev dejansko ogromno zanimanje za šivanje, od čistega začetka pa potem tudi do naprednejših tečajev šivanja. No, torej dejansko ja, keramični lab mislim, da je po obisku najbolj popularen, ampak kar se tiče pa teh mogoče medgeneracijskih povezovanj, pa vidimo v tekstilnem labu velik uspeh, zaradi tega, ker je to ena priložnost, ena tehnologija, ki se jo z lahkoto in že tradicionalno predaja medgeneracijsko. Torej starejši imajo neke veščine, ki jih potem preko skupnih srečevanj predajajo na mlajše. Na tak način pri nas potekajo dejansko krožki klekljanja, kvačkanja, krožek izdelovanja skupnostne tapiserije, ki je nastajala celo leto, je potekala na enak način, in pa med drugim tudi tečaj šivanja, kjer udeleženci med seboj seveda tudi med sabo izmenjujejo znanje in veščine. Smo res specifičen center v tem smislu, da smo visokotehnološko dobro opremljeni, kar pomeni, da imamo tehnologije, kot so laserski rezalniki, 3D tiskalniki, CNC stroji, vezilni stroj, konkretno v tekstilnem labu, digitalni tiskalnik za tekstil. Tako da to so neke sodobne tehnologije, ki mislim, da jih mlajši mogoče hitreje usvojijo, zato ker so bolj vešči pri uporabi računalnikov. Tako da je tudi te izmenjave iz mlajših na starejše generacije tega prenosa znanja veliko. Potem pa tudi gojimo ogromno enih rokodelskih obrti in ohranimo te tradicije. Tukaj pa mislim, da bolj pride do tega, da starejše generacije prenašajo na mlajše znanje. Jaz mislim, da je kot prvo dragoceno to, da se ta znanja ohranjajo. Pri šivanju in pri tekstilu opažamo veliko izgubo znanja krojenja, modeliranja, kar je bilo včasih to je bilo standardno znanje v Sloveniji, ker smo imeli ogromno industrijo in z izgubom te industrije se je potem počasi začelo izgubljati tudi znanje. Tako da vidimo ogromno mladih oblikovalcev, oblikovalk, ki želijo sodelovati pri izdelavi svojih kolekcij, izdelavi oblačil in ugotavljajo, da je vse manj ljudi, ki imajo te veščine. Tako da prenašanje tega znanja in ohranjanje se mi zdi ključno. Ne samo za ohranjanje obrti, tudi za ohranjanje neke industrije, kolikor jo je še ostalo. V drugi smeri, torej prenos znanja iz mlajših generacij na starejše, pa mislim, da zato, ker samo tako gremo naprej. Torej, če smo izgubili neka tradicionalna znanja, zato ker so nastopile nove tehnologije, je pomembno, da se teh novih tehnologij, da se jih priučimo. V tekstilnem labu imamo zelo generacijsko tako zanimivo dinamiko, ker imamo zelo mlade mentorice in imamo mentorice, ki delajo s tekstilom že 40 let. Tako da konkretno v tekstilnem labu poleg mene trenutno delajo še 3 mentorice, pri čemer je bila mentorica Carmen, je vodila svoje podjetje in šivilstvo 40 let in ima izkušnje iz tega področja, mislim, zelo, zelo bogato znanje. Potem imamo pa kolegico Zalo, s katero so dejansko skupaj hodila na faks. Tako da imamo ta razpon generacije in znanja, ki se dopolnjuje, pri čemer konkretno Carmen nas uči o tradicionalnih modelacijskih postopkih, kako razvijati kroje, na kaj biti pozoren. Po drugi strani je pa lačna znanja novih tehnologij, uporabe vezilnega stroja, digitalnega pletilnega stroja, za kar je bila recimo ključna tukaj mentorica Vita. Tako da tukaj smo res nekako center v malem. Tukaj vidim, da je naša največja prednost. Dejansko lahko nekdo pride in si v eni hiši zamisli izdelavo, oblazinjenega pohištva in lahko izdela vse od lesene konstrukcije, železnih detajlov in tapeciranja s tekstilom. Vse lahko opravi v isti hiši. Kar mislim, da je prednost, kar želimo izkoristiti, kar promoviramo in tudi upamo, da bodo naši uporabniki prepoznali to kakovost in to vrednoto v našem centru. Ja, sigurno promoviramo trajnost in vedno smo orientirani tako da recimo tudi za tečaje šivanja vedno poskušamo uporabiti blago, ki smo ga ali dobili podarjenega, če je bil to kakšen proizvodni višek, ali ga kupimo iz kakšnih dead stock, torej
nabava, ki je večja podjetja, niso več rabila in potem prodajajo po nižjih cenah ta material, torej da preprečimo dejansko onesnaževanje s tekstilnimi odpadki. Po drugi strani so pa odprti termini v tekstilnem labu namenjeni vsemu, tako ustvarjanju novih oblačil kot popravljanju starih, uničenih. Kar se dogaja, uporabniki prinesejo kup nekih raztrganih majic, hlač in jih tukaj pokrpajo, za kar je naš lab pripraven in popoln dejansko. Tako da ja, promoviramo to in želimo si, da bi bilo tega še več. Želim si, da to postane prostor, kamor ljudje hodijo po osnovno znanje o tekstilu, o tem, kaj tekstil je, kje ga lahko uporabimo, do tega, kako šivati, kako ukrojiti. Ampak želim si, da postane tudi prostor za profesionalce, kamor hodijo in se zatečejo po neke specifične tehnologije, specifična znanja, s katerimi lahko nadgradijo svoje delo, svoje kolekcije, produkte, karkoli pa že izdelujejo. Tako da mislim, da smo na dobri poti, da do tega pridemo. Obiska in povpraševanja je vse več. In vidim, da je vsaj lokalna skupnost nekako lačna tega znanja o šivanju, o krojenju, o ustvarjanju oblačil. Vsi želimo biti unikatni, drugačni, posebni oziroma se obleči tako, kot nam najbolj paše in mislim, da je šivanje lastnih oblačil najboljši in najlažji način do tega.